živo iz osrednjega studija Pop TV. Gledate oddajo 24 ur, ki jo vodi. Lepo pozdravljeni. Demografske značilnosti neke države so značilnosti ljudi. So indikator stanja, razvoja, napredka ljudi in zato so tudi del statističnih analiz v vsaki državi. Demografske značilnosti so deljene po več skupinah in nekatere izmed njih so število prebivalstva, starostne skupine, spol, jezik, skupine prebivalstva in zaposlitev. Določamo jih po številčnih in odstotnih deležih glede na celotno prebivalstvo. Na podlagi tih statističnih podatkov demografskih značilnosti skozi neko časovno obdobje lahko dobimo podatek, v katero smer gre razvoj. Nemško prebivalstvo kaže tipične demografske znake najbolj razvitih industrijskih držav, nizka stopnja rodnosti, podaljšana življenjska doba, manjšanje števila sklepanja zakonskih zvez, pozno sklepanje zakonskih zvez in rojstva prvega otroka, majhna velikost gospodinjstev in velika pogostost razvez. Število prebivalcev v Nemčiji dobrih 82 milijonov ljudi, to jih uvršča na 15. mesto na svetu, Slovenci smo na 142. mestu. V Nemčiji je nizka rodnost, višanje življenjske dobe in starost prebivalstva. Stopnja rodnosti se postopoma niža, vendar kaže se stabilizacija v povprečju 1,3 otroka. Trenutno je povprečna življenjska doba Nemcev 77 let za moške in 82 let za ženske in se veča. Površina Nemčije je približno 360 tisoč kvadratnih kilometrov, medtem ko Slovenija 20 300 kvadratnih kilometrov. Številom prebivalcev znese v povprečju 230 prebivalcev na kvadratni kilometer in v Sloveniji 100 prebivalcev na kvadratni kilometer. Ko govorimo o poseljenosti, ne moremo mimo leta 1645, ko se je iz svoje stanovanj moralo seliti kar 25 milijonov ljudi. Kar 40% vseh prometnih in železniških povezav je bilo neprevoznih, 15% domov pa je bilo bombardiranih. Za Nemčijo so karakteristični trije trendi demografskega razvoja, nizka rodnost, višanje življenjske dobe in starost prebivalstva. Stopnja rodnosti v Nemčiji se postopoma niža, vendar kaže na stabilizacijo v povprečju 1,3 otroka. Diagram po spolu in starosti iz leta 2009 kaže enakomerno porazdelitev moških in žensk v vseh starostnih skupinah, razen pri starostni skupini 80 let in plus kaže na veliko večji delež žensk kot moških. Prav tako so predvidevanja za leto 2050, kjer je kar 15% starostnikov nad 80 let. Iz leta 2009 so podatki nemškega prebivalstva po spolu deljeni približno enakomerno, se pravi enako število moških in žensk v vsaki starostni skupini. Razen z višanjem starosti se kaže na večji del žensk. Enako se predvideva tudi za leto 2050, ko bo starostnikov 80 let in več, večina žensk. Slika kaže tudi starostno porazdelitev in sicer približno 16% prebivalstva je v skupini 40 do 49 let. Predvidevanje za leto 2050 je šokantno visok delež prebivalstva v skupini 80 let plus in sicer kar 15% celotnega nemškega prebivalstva. In kako je z zaslužkom? V Nemčiji je plačilo seveda odvisno od vrste dela, v splošnem pa velja, da medicinska sestra zasluži približno 1400 evrov na mesec, profesor od 3000 do 10 000 evrov na mesec, učitelj 2000 do 4 000 evrov na mesec, študent z delom v baru 20 ur na teden oziroma 5 ur na delovni dan v tedno znese nekje 500 evrov na mesec. In jezik, kako je glede jezika v Nemčiji? Uradni jezik je nemščina, imajo pa kar 35 narečij. Nemščina je znana tudi po dolgih besedah. Najdaljši izmed njih ima kar 79 črk. Sicer tega ne morem izgovoriti, ampak ta beseda je umetno ustvarjena beseda, saj gre za ime podjetja, ki se ukvarja s prevozi tovora. Najdaljša nemška beseda, ki ni ustvarjena umetno, je dolga 63 znakov in sicer zopet dolga beseda, ki je ne morem izgovoriti, pomeni pa zakon, ki ureja monitoring labeliranja mesnih izdelkov. Pa si poglejmo, kar si o nemškem govoru mislijo drugi. Hey guys, German is all about the ach and the ich. It's kind of like coughing up phlegm. Ich, ach, ach, ach. Bye. Znanje osebnosti.
Za Nemčijo, na pol za res, na pol za hec, so znane naslednje lastnosti. Nemci so drugi največji porabniki piva na svetu, po Ircih. Pivo je za njih kot hrana. Se lahko pohvali z vodilnim gospodarstvom v Evropi, bruto domači proizvod je 2,8 bilijona ameriških dolarjev, medtem ko Slovenija ni cele ni 6 bilijona ameriških dolarjev. Na prebivalce znese v Nemčiji 33,8 ameriških dolarjev, v Sloveniji 28,4. Nemci poznajo več kot 300 vrh kruha. To je seveda povezano s kulturo. V severni Nemčiji jim je ljubši temni kruh, v južni Nemčiji pa svetlejši. Poznajo več kot 1000 vrst klobas. Nemški jezik v Nemčiji je znan Oktoberfest, ki se sicer začne septembra. Prvi je bil poročna zabava za princa Ludvika Bavarskega. Za nemške družine je značilno, da mladi ohranjajo tesne vezi s starši. In kako je glede kulture? Nemški pisatelji, skladatelji in filozofi so močno zaznamovali nemško kulturo. Nekateri izmed njih so bili Goethe, Schiller, Bach, Beethoven in Kant. Vsako leto v Nemčiji izide približno 95 tisoč novih publikacij ali knjig. Nemčija ima tudi 33 naravnih in kulturnih dediščin zaščitenih pod UNESCO. Kaj pa verstvo? V Nemčiji je 52% vernikov krščanstva, kar predstavlja prevladujočo religijo Nemčije. Sledi islamska religija, ki zadeva 5% prebivalstva, v manjšini pa se pojavljajo še budizem in judovstvo. Zanimive in katere so znane osebnosti iz Nemčije. Adolf oziroma Adi so ga tudi klicali Dassler, ta je ustanovil Adidas. Albert Einstein, njegova znana formula je E je m krat c kvadrat, ki povezuje maso in energijo. Zanimivost je, da je bila med drugo svetovno vojno nanj razpisana nagrada 5000 dolarjev. Martin Lawrence, trenutno ima 49 let, to je igralec, ki je igral z Willem Smithom v filmu Bad Boys. Heidi Klum, trenutno ima 41 let. Bruce Willis je prav tako iz Nemčije, rojen je bil sicer v Nemčiji, a otroštvo je preživljal v New Jerseyju. Ludwig van Beethoven. Potem Nemec je tudi Dominic Monaghan. To je zelo znan igralec, posebej iz filmske trilogije Lord of the Rings. Michael Schumacher, trenutno ima 46 let. Papež Benedikt 16, trenutno ima 87 let. Rojen je bil kot Jozef Aloysius Ratzinger, izvoljen katoliški voditelj. Leta 2013 je bil prvi papež, ki je odstopil po letu 1400. Med vojno so ga aretirali Američani, ki so postavili kamp ravno v njihovi domači hiši. Martin Luther. Tega ne smemo zamenjati z Martin Lutherom Kingom, ampak samo Martin Luther. On je bil Nemec, znan pa je v Nemčiji, ker je prevedel Biblijo v nemški jezik. In še zadnje, Adolf Hitler, tega tudi vsi poznamo, bil je vodja nacistične partije. Zaradi te partije je izgubilo življenje približno 19,3 milijona civilistov in vojakov oziroma še več. In kako je glede zaposlitve v Nemčiji? Redno zaposlene Nemke zaslužijo povprečju 77%, kolikor zaslužijo moški. Glede študijskega izobraževanja so tudi ženske v manjšini in sicer skoraj 50% žensk, ampak le dobra ena tretjina jih doseže naziv raziskovalna asistentka in samo 17% status profesorice. In kako je biti študent v Nemčiji? Mnogo študentov, kot pri nas v Sloveniji, so med študijem zaposleni v baru z raziskovalni instituciji ali industriji, da se sploh lahko šolajo. Študentje iz celo Evropske unije imajo v Nemčiji dostop do trga dela. Študentje v Evropski uniji imajo v Nemčiji prost dostop
dostop do trga dela, vendar lahko delajo le 120 polnih dni ali 240 polovičnih dni na leto. Vkolikor želijo delo opravljati dlje časa, potrebujejo dovoljenje Nemške državne zaposlitvene agencije oziroma Agentur für Arbeit, Agentur für Arbeit, Večja možnost pridobitve tega dovoljenja je v območjih, kjer je stopnja nezaposlitve visoka. Omejitev pa ne velja za raziskovalnega asistenta, ki nima časovne omejitve dela. Čau, upam, da se imate fajn. Zdaj pa nas čakajo kratki nemški oglasi. Dobro. WR107. Die sogenannte Menschlichkeit. Das ist ein Geschwätz der Schweinepfaff. Die Affen zum Beispiel trampeln jeden Außenseiter als gemeinschaftsfremd tot. Was für die Affen gilt, muss doch in erhöhtem Maße für den Menschen gelten. Himmler hat in Lübeck den Westmächten ein Kapitulationsangebot gemacht. Bei der Grafen Bernadotte. Unter uns, der Mann ist fertig. Naja, was soll man von einem erwarten, der weder raucht noch trinkt und überdies Vegetarier ist? Jetzt mal im Ernst, Wiegelein. Ich werde wohl die Sache selbst in die Hand nehmen müssen. Je später der Abend, desto lieber die Gäste. Meine Herren, Sie sind schon im Aufbruch. Ich wollte Sie eigentlich noch sprechen. Die Befehle des Führers über die Zerstörung aller zivilen Einrichtungen. Bedauere, mein Lieber, aber ich muss fort. Besuchen Sie mich doch bei Gelegenheit in Hohenlüchen. Ich begebe mich jetzt allerdings mit meinem Stab in den Norden des Reiches, um von dort aus den Kampf um Berlin zu unterstützen. Wir können den Gruppenführer Fegelein nirgendwo finden. Er ist nicht in der Bunkeranlage. Was soll das heißen? Sie können Fegelein nicht finden. Dann suchen Sie ihn! Ich will Fegelein sehen! Sofort!